manjka malo pekla, saj malo, ej, malo bulji takoj. Jej. Nekaj drugače. Jaz smo pa še lanski dopust, tako pa zdaj 4 mesece. Gledaj, stolnice tako ljudi. No, ej, kdo pa pride? Fitsko pride? Mislim, da se je previčil, Vile Park. Prvo na mestu. Aha, Vile Park. Vode v investiciji. Pero, gledaj, vidiš, da lahko tako na prviš, pa prideš pol. 16.0, ster, imate si gor. Vaš ga ni, ne? Lahko bi kaj, ne?